prideš na trg dela, imaš 75% možnosti, da ne boš našel zaposlitve. Kakršnekoli zaposlitve. Za mnoge študente je študij edina alternativa brezposelnosti. Za mnoge delodajalce je študentsko delo le poceni in fleksibilna delovna sila. Politična in univerzitetna elita sta s spodbujanjem množičnega študija prelagali probleme gospodarstva in brezposelnosti v prihodnost in si s tem začasno kupovali socialni mir. Tako zakon o visokem šolstvu iz leta 1993, kakor tudi njegovo dopolnilo iz leta 1999, sta spodbujala množični študij in širitev fakultet. Uvedla sta poseben sistem financiranja po glavi študenta in po številu programov. Nekatere fakultete so ta način financiranja izkoristile in povečale število vpisnih mest. To je mnoge mlade spodbudilo, da se raje kot na seznam brezposelnih vpišejo na fakultete. Fakultete so postale pribežališče in socialni azil. Večanju števila študentov številne fakultete niso bile zmožne slediti z ustreznim kadrom, infrastrukturo in študijskimi pripomočki. Posledično so profesorji soočeni z drastičnim povečanjem pedagoškega dela. Popraviti morajo več izpitov, prebrati več seminarskih nalog ter se vedno več ukvarjati z birokracijo. Zmanjkuje jim časa tako za kakovostna predavanja kot za raziskovalno delo. Pogoji pedagoškega dela so padli pod nivo, ki zagotavlja univerzitetni standard izobrazbe. Dolžnost profesorjev je, da se padcu standardov uprejo. Skrb za pogoje poučevanja in raziskovanja je sestavni del njihovega poklica. Vendar privilegirani sloj med profesorji usodo svoje stroke in svojih manj privilegiranih kolegov prepušča uničujočim učinkom komercializacije visokega šolstva. Zato univerza izgublja avtonomijo in se spreminja zgolj v množico uslužbencev, ki jo vodi administracija, ne pa profesorji. Vlade večine evropskih držav so se leta 1999 odločile, da bodo z bolonjsko reformo visoko šolstvo preoblikovale po meri bodočega evropskega gospodarstva. To ne bi postalo najbolj inovativno in fleksibilno na svetu do leta 2010. Bolonjska reforma je najprej predvidevala krčenje dodiplomskega študija iz 5 let na 3 leta. Tako bi, na primer, profesor na gimnaziji lahko poučeval že s 3 leti visokošolske izobrazbe. Taka degradacija študija bi bila katastrofalna, zato se je del visokega šolstva uprl. Po pogajanjih je državni zbor sprejel slab kompromis, da se stara predbolonjska diploma izenači z novim bolonjskim magisterijem. Študentje morajo sedaj za 7. stopnjo izobrazbe vpisati še bolonjski magisterij, ki je s tem prevzel vlogo stare diplome. Stari znanstveni magisterij je tako izginil. Bolonjski magisterij pa praviloma ne dosega niti nivoja stare diplome. Celotni študij se je torej degradiral najmanj za 1 študijsko stopnjo. Bolonjska reforma tako prinaša predvsem osiromašenje študija na nivo podaljšane srednje šole. Zato je jo potrebno ukiniti. Poleg ukinitve bolonjske reforme pa je visoko šolstvo tudi sicer potrebno temeljite prenove. Osnova univerzitetne izobrazbe je poglobljeno poznavanje študijskega področja. To pomeni, da morajo študentje v študij nujno vlagati ure, dneve, mesece in leta skoncentriranega dela, kar zahteva tudi dovoljšne število štipendij, da niso primorani izgubljati časa, ki bi ga morali nameniti študiju. Fakultete pa morajo ponuditi zadostno število profesorjev, ki svojo snov razumejo, zanjo živijo in jo znajo predavati. Pot v vednost ne vodi skozi hiperprodukcijo površnih seminarjev in člankov, pač pa skozi poglobljeno zanimanje. Izobrazba pa zahteva še več kot le poznavanje področja. Zahteva sposobnost samostojnega mišljenja ter sposobnost teoretskega mišljenja skozi prakso. Za znanost pač ni dovolj biti piflar.
Sposoben moraš biti tudi kritične refleksije in ustvarjalnega mišljenja. Vsa bistvena odkritja v zgodovini so postavila dotedanje razumevanje stroke na glavo. Soočenje teorije s prakso pa je pomembno za preseganje odtujitve teorije o družbene stvarnosti. In s tem seveda ni mišljeno izkoriščanje študentov za neplačana rutinska dela, kot tudi ne vzgajanje študentov po meri morebitnih bodočih zaposlovalcev. Pač pa je mišljena samostojna uporaba vednosti in teorije na praktičen način. Le kdor je sposoben misliti teorijo s svojo glavo ter skozi praktične izkušnje, je sposoben reševati tudi družbene probleme. Visoko šolstvo z bolonjsko reformo podpira tip gospodarstva, ki temelji na slabo plačanem delu. Število stalnih delovnih mest se krči. Vztrajno jih nadomeščajo začasna delovna razmerja z manj pravicami, z nižjo plačo in slabšimi pogoji dela. Delo preko študentskih napotnic, avtorske pogodbe, pogodbe za določen čas, samozaposlitve, delo preko agencij. Bolonjska reforma predstavlja predvsem poskus prilagajanja sistema izobraževanja fleksibilnim oziroma negotovim zaposlitvam, po katerih posega vse več delodajalcev. Delavci, ki delajo po pogodbi za nedoločen čas, torej tipično za 5, 10 in več let, imajo pravno zagotovljene osnovne delavske pravice. Minimalna plača, 8-urni delovnik, varovalke pred nenadnim odpuščanjem, nadomestilo za brezposelnost, varnost pri delu, zdravstveno zavarovanje, dopust, porodniška in pokojnine. Pogodba za nedoločen čas prinaša možnost stabilnega načina življenja. Rast števila fleksibilnih zaposlitev pa tveganja poslovanja prenaša na delavce. Ker zaposlitev lahko traja le krajši čas, na primer nekaj mesecev, se morajo delavci navaditi na življenje, v katerem bodo čim hitreje menjali službe in rutine. Večinoma so plačani bistveno manj kot redno zaposleni za enaka dela. Ta način življenja onemogoča načrtovanje prihodnosti, povzroča hude psihofizične obremenitve, potiska v delovno revščino in otežuje kvalitetno opravljanje dela. Izjemno otežuje tudi sindikalno dejavnost. Tak tip zaposlitev zahteva izobraževalni sistem, ki vzgaja v nestalne zaposlitve, torej hitro priučevanje in pozabljanje rutinskih nalog. Študij po meri fleksibilnih zaposlitev, k čemur teži bolonjska reforma, zato postaja površinski in krči čas namenjen učenju samostojnega mišljenja ter delovanja. V visokem šolstvu se vse bolj zanemarja znanstveno in splošno izobrazbo. Poglavitni vzrok padanja kvalitete študija je v prilagajanju visokega šolstva vse slabšim razmeram na trgu dela. Slabšanje razmer na trgu dela pa je rezultat privatizacijskih modelov poslovanja, ki ne vidijo dlje od kratkoročnih profitov, špekulacij in balonskih naložb. Taka družba se odpoveduje lastni pameti in se podreja gospodarjem. Namesto samostojno mislečih in razgledanih državljanov, bolonjski tip univerze proizvaja poslušne in površno izobražene delavce, ki pogosto komaj da poznajo osnove svojega področja. Bolonjska reforma pa prinaša tudi strukturno past. Prinesla je podaljšanje študija za 1 leto. Za financiranje tega dodatnega leta pa univerze sploh niso dobile potrebnega denarja. Tako postopanje nujno vodi v nižanje kvalitete študija in v odkrito ali prikrito vpeljavo šolnin. Davke bomo še naprej plačevali vsi, a večina kljub temu ne bo mogla študirati, vsaj ne brez najemanja visokih kreditov.